Ciao ekipa, evo, za današnji izziv pa rabite samo eno steno, to je vse. In izziv bo zgledal takole. Se pravi, testirali bomo, koliko lahko se postavite blizu stene, in sicer s petami in zadnico, pa spravo pa se spustite v predklo in nazaj dignete gor. Zdaj boste porajtali, če gledaš čist s petami, čist na steno, in bomo biti vse čas v stiku stene, je zadeva ful zahtevna, teste za gibljivo, za ravnotežje, za nadzor. Telesa je čist ob steni, ne moram. Žal še, s treningom se da tudi to. Zboljšal, tako da bom jaz malenko sprobal s petami stran. Lih to, da se malo lajšam, ampak zadnica bo pa ostala na steni. Bom probal zdaj, če bo kaj lažji. Prav, dodaj več počas, nadzorovati zid. Tudi tak mental, vrš čez stegne noge, zdaj pa teži del. In nazaj dol. Evo, probite, zapišite v komentar, kako vam je šlo, koliko ste se mogli odmakniti od stene. In to je to za danes. Čau, čau.